zaenkrat nam je največ težav delala riba na začetku. Kako jo, da pač ni bila pretrda ali da se ni zapekla. Pogledali smo se že recept doma, zdaj pa delamo na pamet. Samo na pamet. Samo včasih si pogledamo, če se nam kaj zapakljamo. Aha, kaj rad kupiš? Kaj rad jem? Aha, kaj dobrega najrač pripraviš? Pico. Polačik. Zakaj se ti zdi pa pomembno, da znaš skupaj? Ne, boljše sem ustojen, tudi lepše pranje, pa... Punce te ima rajši? Jo.